Spoštovane ljubiteljice in cenjeni ljubitelji futsala, po tednu dni premora ponovno lepo pozdravljeni. Za nami je peti prvenstveni krog, po katerem zaradi zbora reprezentance, ki se odpravlja na pripravljalne tekme na Poljsko, sledi premor do 8. novembra. Varovanci selektorja Dobovičnika bodo v torek in sredo odigrali dve srečanji, lahko jim zaželimo obilo sreče in čim boljšo pripravo na evropsko prvenstvo, ki se vztrajno približuje. Zdaj pa k ligaškim zadevam, poglejmo rezultate. Ni več neporažene ekipe, Sevnica je namreč padla v Litiji, Bronx stopnjuje formo, ugnali so Brezje, Puntar je doma odpravil Velike Lašče, edina zmaga gostujoče ekipe pa pripada Oplastu. Kobaridci so tako še naprej na vrhu lestvice, enako število točk ima Litija, Sevnica kljub porazu ostaja tretja, približala sta se Bronx in Puntar. Jagri ostajajo pri šestih, manjša luknja pa je že zazijala na dnu, kjer sta novinca Velike Lašče ter Brezje. Zdaj pa pošteno zategnite pasove, pregled ta teden začenjamo v Tolminu. Puntari si doma proti Velikim Laščam niso smeli privoščiti spodrsljaja kot na zadnji domači tekmi, ko so jih ugnali Sevničani. Obe moštvi sta začeli previdno, precej je bilo otipavanja, premalo odločnih poskusov na strani enih in drugih, s tem, da so imeli v začetnih minutah rumeni nekoliko več od igre. Mrežo je prvič sicer le strani zatresel Artner, pa potem takoj odgovor Štendlerja in dobra obramba zaletela. Pred uvodnim zadetkom še poskus Štendlerja, nato pa slalom Kozjana, prijetno odkritje letošnje sezone, ki v 12. minuti spravi v žogo do Rutarja, ta pa čez golovo črto. Veliko Lašani se niso prišli le braniti, konec koncev letos v gosteh še niso izgubili. Dvakrat je bil v akciji Kličič, pa še poskus strani Mohorič je odbil. Za modre goste je bila usodna končnica prvega polčasa, Laharnar je imel pri zadetku nekaj sreče, skupaj z njim se je veselil kapetan Kragelj, ki je še v isti minuti potrojil vodstvo upornikov. Velike Lašče so se v drugem delu odločile, da zaigrajo z vratarjem zaletelom v polju. Puntarju so povzročili kar nekaj preglavic, saj so uporniki hitro izgubljali žoge, vendar so na drugi strani lahko računali na hitre protinapade. Najlepšo priložnost je zapravil Štendler, drugič pa mu je veselje na golovi črti preprečil Andoljšek. In že smo v 27. minuti, zaletel je pokazal, da ima poleg odličnih refleksov tudi natančno desnico. Dosegel je svoj prvenstveni prvenec, predtem je bil že uspešen v pokalu proti Sevnici. V naslednji minuti je zadišalo po preobratu, ko Jadinović je zadel v sodelovanju z Rastoko, ki je imel še eno izredno priložnost, na to pa se je taktika igre z vratarjem iz prednosti spreobrnila v slabost. Žarić je izsilil avtogol Drobniča, gostje so se precej razburjali, kri je zavrela tudi zaletelu, ki je prijel rumeni karton, nezbranost pa so Puntari hitro še enkrat kaznovali. V 34. minuti je na 5-2 povišal Gabršček, ki se v zadnjih dveh letih ni veselil strelskega učinka, tekmo pa je zapečatil Žarić strelom v nebranjeno mrežo. Zadnja akcija je pripadla gostom, vratnica je zaustavila Kojedinovića. Zaslužena zmaga, čestitke pa tudi gostom, ki so vso tekmo igrali s 6 nogometaši. V Litijo, ki se je v prejšnjem krogu pošteno opekla proti Oplastu, je prišla še neporažena Sevnica. Igralci pod taktirko Jonteza so eno lepših presenečen tekmovanja, tokrat pa so se ustrašili nasprotnika, ki je bil trdno prepričan, da čim prej pozabi tekmo z Oplastom. Državni prvaki so hitro kronali nad vlado. V 6. minuti je z razdalje Govekarja do tega trenutka najmanjkrat premaganega vratarja ukanil Ručna. To je zamujena prilika kapetana Osredkarja in še en strel naravnost v Govekarja, potem pa najlepša priložnost Sevnice, a sta se Kurtič in Škorič odločila, da ne kaznujeta Puškarja. Litija je nastopila brez Simeunovića, ki je bil odsoten zaradi službenih obveznosti, tekmo je spremljal z tribune, kjer se je zbralo precej gledalcev, ki so bili veseli povišanja vodstva. Pertič je nase zvlekel Govekarja, Simiću pa ni bilo težko zadeti prazne mreže. Tekma je potekala po identičnem scenariju kot proti Oplastu, še pred odmorom je bilo 3-0, zopet podajalec Pertič, vrhovec pa z levico za visoko vodstvo.
Litijani so se hitro naučili na napakah in kdor je pričakoval, da se lahko Sevnica vrne, se je zmotil. Tako kot je končal, je drugi del začel vrhovec. Juntezovi niso našli proti strupa, ni šlo ne od blizu, z razdalje pa je zmanjkalo nekaj centimetrov, Puškar je bil tukaj že premagan. Vse priložnosti pa je izkoristila Litija. V 25. minuti je bil na drugi vratnici lepo postavljen Pantič. Pravijo, da se iz porazov največ naučimo, Sevničani bodo doma odnesli lepo šolo. Litija je kljub visoki prednosti igrala zavzeto do konca. Govekar se je nekajkrat lepo znašel tudi izven svojega prostora, gostje pa so se sami zapletli še v tistih redkih priložnostih, do katerih so s težavo prišli. Lepo se je videlo, da je bila Litija tokrat vsaj razred boljši nasprotnik, kar je dober obet pred prihodom Lige prvakov, tam pa akcij, kot je bila tale Simičeva, ne bodo smeli zapravljati. Nato je Ručni na poti do gola stopil v okvir vrat, bili smo že v zadnjem delu tekme, Puškar pa je izvedel morda najtežjo, če ne pa vsaj najatraktivnejšo obrambo na srečanju, po zvitem poskusu Mehiča. Na koncu sta v vrstah domačih dobila možnost tudi rezervista Jandrić in Begić, ki sta priborila še šesti in zadnji zadetek. Litija si tako deli prvo mesto z Oplastom, ki je gostoval v Rogatcu pri Dobovcu. Kobarici to pot niso imeli s seboj krmarja. Saša Leban je namreč v pričakovanju otroka, ekipo je vodil Vasja Kovač, pravico sta delila Kornik in Sakelšek, ki sta že v drugi minuti z roko prvič pokazala na sredino. Povratnika Bratić in Uršić, ki sta se vrnila po tekmi premora, sta uprizorila vodstvo rdečih. Domači, ki so se vzpenjali v formi po slabem začetku, se niso pustili prositi. Večer zadetkov s prekinitev je odprl Kroflič, edini akter na parketu, ki je, kot smo v uvodu videli, dobil vabilo za reprezentanco. Da si bo v izbrano vrsto še kdaj prislužil povabilo, pa je na to pokazal tudi Uršić. Preigral je Krofliča, Vojski izgubil čevl, Vrhovšek pa pobiral žogo iz mreže. Tekma je bila povsem enakovredna, ogromno lepih priložnosti in izdelanih akcij, a je zmanjkalo za zaključek. Oplast je dosegel tudi tretji gol, vendar je sodnik prej piskal prekršek v napadu, nato pa nov nevaren poskus Krofliča s prekinitve, nekoliko preveč po sredini, kjer je stal zanesljivi Bratić. Oplast večino svojih zadetkov doseže v drugem polčasu, tokrat pa je že prvega po zaslugi kapetana Soldata končal z lepo prednostjo 3-1, čeprav so bili Primorci nepazljivi s prekrški. Na pladnju so ponudili priložnost Marotu, 14-ica je nastreljala Bratića, še v prvem delu igre pa se je Vrhovšku odvalil kamen od srca, ko je počilo v vratnico ob zadnjem poskusu Oplasta. Dobovec kljub zaostanku ni bil odrezan iz igre, kmalu so se vrnili ponovno s prekinitvijo. Gol kroga je v stičišče vratnic zabil Marot in se oddolžil za zgrešeno 10-metrovko. Na seznamu strelcev smo pogrešali še junaka zadnjega kroga Ručno. 14-ica se ni pustila dolgo čakati, to je bila njegova prava pozicija in v 28. minuti ponovno prednost rdečih z dvema zadetkoma naskoka. Dobovec se še ni odločil tvegati in poslati vratarja v igro. Zakaj le, saj so bili enakovredni. Bratić je moral biti pazljiv ob poskusu Repinca, je imel tudi nekaj sreče, podobno pa tudi o preigravanju Krofliča, ki je vse napravil za desetico, zmanjkal pa je le zaključek. Potem pa akcije, ob katerih sta se trenerja prijemala za glave. Najprej je Zord streljal mimo, potem bi se lahko bolje znašel tudi Kroflič, še eno 100-odstotno priliko pa je v arhiv pospravil Ručna. Repinc je vnovič o prekinitvi svojemu lil še nekaj upanja, bržčas držijo besede trenerja Poreckega, da bi bil bolj pravičen remi, vendar če se takšnih priložnosti, kot jo je imel nekaj sekund pred koncem, Kugler ne pospravi v mrežo, si zmage ne zasluži. Oplast je tako odnesel 3 točke proti Posočju. Zdaj pa še k zadnji tekmi, Bronx se je veselil povratka v svojo dvorano. Moštvo Brezja je bilo sila zdesetkano, zato v taboru Škofjotov niso računali na nič drugega kot zmago. Letos se jim je poklopilo kar nekaj zadev, igra teče, da je lepa za oko pa je potrdilo tudi 120 gledalcev na tribuni. V začetnih akcijah je imel vlogo podajalca Gržel. Radišković je sprožil strel druge stopnje nevarnosti, Kapun je hotel pripeljati žogo v mrežo, a ga je obramba z zadnjimi močmi blokirala, bi si pa zaslužila bučen aplavz akcija na veze Gržel-Radišković, če bi poskus slednjega na mesto v zaščitni končal v golovi mreži.
Na parketu je bila samo ena ekipa, za Brezje so nastopili tudi fantje, ki ne dobivajo toliko priložnosti kot standardna petorka. Dvorana Burja je še kar nestrpno čakala na tisti uvodni zadetek, ki se je izmikal iz minute v minuto, a bolj kot se je ura premikala, bolje dišalo po njem. Potem pa vendarle, Kapun je pravočasno podal utekajočemu Zajcu, enemu najbolj razigranih v tem delu sezone, ta pa je le podstavil nogo in Brezje je bilo prvič premagano. Če so morali gledalci na 1-0 čakati 12 minut, jim je bilo treba do povišanja vodstva le naslednje tri. Gržel je zarolal, zaslalomiral in našel to, kar je iskal. Brezje ni bilo konkurenčno, čuvaj mreže Kocijan bi si lahko vzel dopust, se so tudi tisti bolj nevarni poskusi švignili mimo okvirja vrat. Črno-belim je še kako prav prišel premor, v drugem delu so bili še vedno v podrejeni vlogi, vendar so se nekoliko pogosteje znašli pred vratarjem Kocijanom. Bronxom je šlo po drugi strani vse kot po maslu, žoga se je lepila na noge, Felda ni izkoristil izjemnega protinapada, ki si ga je z izvrstno potezo na sredini priigral kar sam, podobno pa je storil tudi Radišković, z levo je šlo mimo vratarja, z desno pa ne mimo Kranjca. Sledile so tri zaporedne akcije Bronxa, ki so se do ponatankosti držale pravila, če prvič ne gre in če drugič ne gre, potem gre v tretje Rado. Še drugič na tem srečanju je z klasične pozicije pivota v stičišče vratnice in prečke Fajfarja premagal Zajc. Začasni zadetek Brezja je v izdihljajih dvoboja poskrbel Hojnik. Prva liga si bo vzela teden premora in se vrača 8. novembra. Oplast odhaja na četrto zaporedno gostovanje, tokrat v Sevnico. Brezje gosti državne prvake iz Litije, Velike Lašče vedno boljši in boljši Bronx, Rogatec pa po kakšno točko odhajajo Puntarji. V drugi ligi se je igral četrti krog, vodilnemu Keblju ni bilo težko odpraviti Stripija, tesno je bilo na tekmi Dobrepolje in Benedikta, gostje so slavili na koncu z golom prednosti, primorsko-notranjski dvoboj pa je brez večjih težav dobil ajdovski Kiks. Na lestvici vodi Kebel, Fragmat je tokrat počival, ostaja drugi s 7 točkami, 6 ima po zaslugi 2 zmag Benedikt, 4 Kiks, Dobrepolje in Stripi 1, Ilirska Bistrica pa je prikovana na ničli. To je bil 6. letošnji Futsal magazin, hvala, ker ste bili z nami, se vidimo naslednjič na parketu.